Malo imate treme, ste rekli. A zdaj pa gremo zres. Ja. A bo v redu? Redu. Ja. Jaz imam tudi malo treme. A jaz začnem? Ne. Ne, nič. V bistvu želel sem samo povedati, da hvala, ker ste si izbrali mene, da bi povedali to, kar imate za povedati. Rad bi samo rekel, da imava čas, pa lahko na daljše odgovarjate. A lahko? Ja, ni Želela. časovne. Ja. Tako bi želela. Ja, to Na bi bilo daljše. Na daljše. Ker moram razjasniti okoliščine. Ja. Ne? To sem vam želel povedati, da ni naglosti potrebne ali pa hitrosti. Razumem. Ja, tako da vzemite si, kolikor časa Ja. želite. V tem sem razmišljala, ja. Ja. V času. Pa rekel bi tudi, da ni pravilnih ali pa napačnih odgovorov, ker moje vprašanja samo izhajajo iz radovednosti. Tako. Vaša resnica je pa vaša Ja. resnica. Tako da ni potrebe po tremi, bi jaz rekel. Ne. Ne, midva se Ja. poznava zdajle 5 minut, 10. Ja. Zaenkrat ste mi zelo pri srcu, pa Hvala. se mi zdi, da sva se Ni ujela. tudi meni. Ja, čutim. Pa mojim dekletom ste tudi. A res? Ja, že prej so. Kaj so rekle? Zdaj me pa zanima. Da ste lep, simpatični. Ok, hvala. Ja, Hvala. se ste Ja, hvala Ja. vam. Vi tudi. Zelo. 90 let. Ja. Zelo dobro se premikate, sem vas opazoval. Ja, te imam, neka bolečina je stalno. Pa seveda. Tako. Kje je najboljše, da začneva s to zgodbo? Ja. Pri vas, ko ste bili deklica? Mogoče bi jaz malo vodo naredila. Absolutno. Ja. Izvolite. Ja. Glejte, od tega je že menilo 81 let. Spomini pa so še vedno živi. Ne samo, da so živi. Starostjo postanejo celo malo nadležni. Ker prihajajo kot neka molitev, ponavljajo se. Z ozirom na to, da mi je bil podeljen status vojne žrtve, bom spregovorila o tem, kako sem še ne 9-letna preživljala konec druge svetovne vojne. Travme, ki sem jih kot otrok doživljala, so se globoko zasidrale v mojo dušo. Travme so postale nekaj, bi rekla, nekaj telesno slabega. Nekaj, kar ni več izginilo. Držalo me celo življenje, me je spremljalo. A vam pomaga govoriti o tem? Če vam pomaga govoriti o tem? Ja, o tem bi rada spregovorila. Začela bi tam, kaj pomeni okupator. Sem zgodaj spoznala. Nekega dne se je mati vrnila iz vasi Žabnica. Bila je močno pretresena. Povedala je, da se je ugledala, trupla pobitih partizanov, ki so jih Nemci razstavili sredi vasi, kot opomin vsem, ki se njim upirajo. To so bila trupla borcev manjše sevške čete, s katerimi je potem moje otroštvo bilo nekako usodno povezano. Zato bom spregovorila o njih. A bi lahko začela mogoče pri vaših prvih spominih na mamo, na otroštvo, pred vojno? Česa se prvo spomnite?
A pred vojno Ja. ne bi tu nadaljevala. Pred vojno. Ja, če greva bolj Ja. kronološko. Ja, to se pa lahko spomnim. Moja starša sta bila delavca. Odraščala so v času prve svetovne vojne in gospodarske krize. Ni bilo dela. Delo so pa našla, ko so v Škofji Loki zgradili tovarno, ki so jo rekli tovarna klobukov Sešir. V njej so izdelovali zelo noblih klobuke. Vsi so bili podloženi s svileno podlogo. Že so začeli nastajati začetki proletariata. Krščanski demokrati so že imeli svojo stranko. Moji materi pa je velika sušilna naprava, tako zvana centrifuga, odtrgala desno roko. Rekli so, da je bila korajžna. Z desno roko je prišla v pisarniške prostore. Žalost jo je morala zapustiti delo v tovarni. Oče je kot obližno njeno bolečino včasih prinašal iz tovarne tako zvane flikce. To so bili odreski svile, ki so nastajali pri nastajanju podloge v klobuke. Iz teh flikc je mati doma z levo roko potegovala svilene niti in stkala krasno pregrinjalo. S tem hočem povedati o materi, da jo invalidnost ni ovirala. Zmogla je vse. Rekli so celo, da je z eno roko več naredila kot nekatere z obima. Tako potem smo živeli kot večina delavskih družin. Katerega leta ste se rodili? 1936. 36, Ja. ja. Kot večina delavskih družin. Potem, dej pa moram vam z mamo dogodki, bi rekla, zelo je bila vezana na naravo. Na naravo? Ja, zmogla je vse kljub temu. Če je ptička padla z gnezda, jo je prinesla v kuhinjo, šli smo v gozd, poiskali veliko mravljišče, pred mravljiščem naredili luknjico, jo pokrili, mravljišče razgrebli, mravljice so v luknjico prinesle jajčka, s tistimi jajčki je ptičko spravila, da je odletela. No, tako Lepo. nekaj. Kaj pa oče? Oče je bil tudi delavec v tovarni. No, in potem pa bom govorila o vojni. Ja, a mi poveste o začetkih vojne, koliko se spomnite? Vi ste bili stara Spomnim 3 se. leta, 4? Spomnim se, da so govorili o vojni. Spomnim se, Da so govorili, da se je nekje začela, verjetno. ja, Na to, da se Poljskem, je nekaj ja. začelo že. In no, jaz bom tu vam nadaljevala. Kar vi po svoje. Ja, po svoje. Torej, o teh govorim o borcih, a ne, ki so bili nekako sodno povezani z mojo mladostjo. Ti borci, to so bili borci sevške čete, ki so se pomikali
skozi Škofjeloško hribovje, mimo vasi Planica, Križna gora in še bolj vzhodno, in so se ustalili na planini, ki smo ji rekli Rovt. Značilno za Rovt je bilo, da je imel ravno površino. O tem vam moram govoriti, ko bom pol prišla na drugo stvar. Super. In borci se tu postavili kotu, se kaj skuhali, predvsem pa so se pripravljali na bitke, ki so bile na vidiku. Na vidiku so bile Dražgoška bitka. Nižje od tega Rovta je moja vas z značilnim imenom Crngrob. V tej vasi vas je sicer mala, krasi pa jo čudovita cerkev. Zraven cerkve pa stoji veliko poslopje, ki smo mu rekli Mežnarija. Vse to moram vam povedati za naslednje dogodke. Razumem. Vi kar čas si vzamete. V Mežnarija je bilo veliko poslopje, je cerkveno. Tu so romarji, spodaj je bila konjušnica, zgoraj gostinski prostori, Mežnarije pa se je držalo velik skedenj, navadno poln slame. Pod streho te hiše se je zvrstilo več stanovalcev. Trenutno pa je bila v njej celo trafika, pa manjša pivnica. Zdaj moram pa vam nekaj zelo povedati pomembnega. V tej hiši je leta 42, čakaj, da se... bil sklenjen sklep o izdaji borcev na Rovtu. V tej hiši je trenutno živel domačin, delal je na železnici, pa še kaka cerkvene zadeve. Ta Mežnar je prišel mimo partizanskega tabora. Borci so ga prijeli, ga pa pridržali, ker je bilo pa med borcev. Da to zgodbo o borcih povem, je pomembno. Je bilo nekaj čistih domačinov, zato so mu zaupali in ga spustili. Ta Mežnar, ki je živel v Mežnariji z družino, je nemudoma zbežal v dolino, v vas Žabnico, kjer je živel njegov sorodnik, po poklicu bil kolar, pa velik nemškutar. Borci na Rovtu so bili izdani. Okrog znašli so se v obroču 10-krat močnejšega sovražnika. Vsi hrabro so se borili, obroča jim ni uspelo prebiti, vsi so padli. Med njimi tudi narodni heroj. Koliko jih je bilo? Približno? To je bila manjša četa. Ja. Številčno pa vam ne morem povedati. Manjša četa. Približno. Aha, ne veste. To bi težko povedati. Prav. Tudi narodni heroj Stane Žagar. 10-krat prestreljene
je okupator grobo po grapi navzdol zvlačil ta trupla borcev in jih razstavil sredi vasi Žabnica. Ta trupla se je mati ogledala, ki sem prej vam govorila. Izdajalec je zbežal na Koroško, za njim pa družina. In mama je prišla takrat domov Ja, in je vam to povedala? Ja, družina. In moji starši niso imeli ne zemlje, ne hiše, zato so bili gostači. In ker je bila očetova rojstna hiša soseda Mežnarije, smo se v praznjeno Mežnarijo vselili. In sicer v času najhujše borbe proti okupatorju. To je bilo leta 1944. S hribov so prihajale brigade. Od očeta so zahtevali, da jih varno pere mimo sovražnih postojank. V Žabnici je bila žandarmerija, v njem so bili žandarji nemške narodnosti, v Škofji Loki pa zloglasna SS postojanka. Oče je nalogo dobro opravil, proti jutru se je vračal, mi pa smo doma s smrekovimi vejami zabrisovali sledi brigade. V Noljevih okoliščinah se je mati hitro ugotovila, kje je njeno mesto. Postala je aktivistka za škofjeloško plavniško hribovje. Vela je za vse partizanske postaje, povsod, ki so se partizani zadrževali. Kadar je šla v akcijo, da je bila čim manj sumljiva, je na ramo zadela koš, na vrvici pa je imela koso. Se predstavljate njen lik? V košu so bile suhe salame, suho meso, kruh, volnena oblačila, pozdravi od doma. Nazaj pa se je vračala s kako literaturo partizansko, pa tudi pozdrave in tako naprej. Kadar je bila mati utrujena, sva ji priskočila na pomoč midva z bratom. V izpraznjeno, okroglo škatlico, kjer je bila prej krema za čevlje, na škatlici pisalo Globin. Ste čuli? Ne. Škatlico zaprla in noter dala sporočilo. Pod obleko sem skrila škatlico in boso smuknila v planino. Tam, kjer se je vrh, rekli smo mu Kolh, spuščal proti planici, je ob gorski poti so stara drevesa. Dogovorjeno je bilo, da se pošta oddaja pod korenine teh dreves. Vključno škatlico. Ja, seveda. Pa še tako, da ni premočilo. In ko sem prišla do teh starih dreves, sem vedela, da moram previdno pogledati okrog sebe. Potem pa sem škatlico potisnila pod korenine. Včasih je pošto nosil brat, včasih oba, včasih sama. Postala sva kurirja. Življenje je bilo nevarno. Še bolj nevarno je postalo, ko je nekje
Iz idrijskih koncev prišla skupina domobrancev. Pridružilo se jim je še nekaj domačinov. Domobranci so se mislili naseliti v Ajmanov grad pri Svetem duhu. Partizani so zvedli za to namero, zato so grad zažgali. Točno jutri bo 81 let, kar je grad zagorel. Aj 1. maj jutri. Da. Ja, grad je zadevel 1. maja 1949. Domobranci... 1900? Rekli ste 49. Ne, 1944. 44. Ja. Super. Zato so se domobranci vselili sredi vasi Žabnica v bolj noblih kmečko hišo. Tam so se močno ogradili z žico in izvajali svoje akcije. Bili so nevarni. Skupaj z žandarji so delali pogoste hajke. Najbolj nevarne pa so bile zasede, ki so jih domobranci delali po partizanskih poteh. Zdaj je spet na vrsti mama. A bi lahko sem nekaj vprašal glede domobrancev? A so bili to samo Slovenci? Ali tudi samo Slovenci. z Nemci? Samo Slovenci. Samo Slovenci. Ja. Pa še nekaj domačinov, prav tu. Ja, ampak vsi Slovenci. Ja. Ja. Samo to sem želel vprašati. Ja. Zdaj ste pa do mame želeli priti. Nekega dne se je mati vračala iz Javke, partizani so rekli, sestanku Javka. Javka je bila v vasi Lavtarski vrh. Pot je vodila mimo strne nabrežine. Po tej poti se je mati vračala. Na rami je nosila koš, na vrvici je imela kozo, spremljal pa jo je partizan. Pozneje je rekla, ko je zaropotalo. Partizan se je zvalil po cesto, ona pa, kot da je vešča vojaške doktrine, ni zbežala, niti koraka ni upočasnila, pot je nadaljevala. Ko je prišla do konca nabrežine, je padla v domobransko zasedo. Domobranci so jo odpeljali na zloglasno gestapovsko postajo v Škofjo Loko. Tu je imela nastavljena enega svojega. Nek gestapovec je sodeloval s partizani. Predvsem pa na račun invalidnosti. In ker je se znala zelo dobro braniti, se ji je še uspelo rešiti. Potem pa je prišel 8. maj. Kako se je uspela rešiti? Da so jo izpustili. Aha. Dobro se je zagovarjala in še pomočjo onega, ki je skrit bil, se je iz gestapa, So jo spustili? Uspelo rešiti. So jo spustili? Prosim. Spustili so jo? Tako, to bi morala reči. No in... 8. maj ste potem rekli. Prišel je 8. maj. Leta 44. Ja, 44. Ja. Leto 45. Konec vojne v Evropi. Konec vojne, ja. Sovražnik je že bežal. A lahko samo preverim, cerkev so zažgali 1. maja 44. Zdaj pa Takrat so domobrance pravzaprav se ustanavljali, a ne? Ja.
Zdaj smo pa 45, 45. 8. maj. Ja. Sovražnik je že bežal, 8. maj. Ja. Bežali so tudi domobranci. Mhm. Za beg so potrebovali kolesa, pa tudi konjsko vprego. Spomnim se, da je mati še tisto dopoldne skočila pod cerkvijo, kjer sta bili 2 kmetiji. In kmete opozorila, naj konje odpeljejo v gozd in jih skrijejo, ker pobirajo tudi konje. Potem smo sedeli na klopci pred hišo, bil je že nenavaden dan, svoboda je bežala že skoraj na pragu. In vi ste bili stari 9 let? Še ne. Še ne. Še ne, ja. 9 let sem bila pol avgusta. Ja, in nenavadno, cel čas je bil. Nebo so še vedno parala letala, rekli smo jim dvotrupi. Aha. Dvotrup. Odletavala so še vedno bombardirati nemška mesta. V tem nenavadnem vzdušju je pritekla prestrašena sosedova Minka. Rekla je mama, bežite, je rekla, skrijte se pri Meštniku, to je sosed, razsajajo tabeli. Mi smo domobrancom rekli, tabeli. Zakaj je mati ni bežala? Do gozda je bil kratek prostor, ni ga izkoristila, obsedele smo. Mogoče je mislila, da je zmaga že mimo, da sovražnik nima več moči. Od razgrajajočih domobrancev se je vcepil njihov vodja Anton Skopc. Doma je bil nekje iz Tolstega vrha nad Idrijo. Prihajal je, bil je močan, nosil je rumene brke, čez prsa pa mu je visela brzostrelka. Ko je prišel do naju, je materi najprej postavil nekaj provokativnih vprašanj. Takole je rekel: No, gospa, kdo bo zmagal? Mati je zaslutila nevarnost. Zelo težko mu je dala ustrezen odgovor. Znašla se je v kremplju tega domobranca Skopca. Odvlekel je v dolino. Jaz sem jima v joku sledila. V dolini pod cerkvijo pa je strogo zabičal, da jima ne smem slediti. Vendar sem jima sledila v večji razdalji. Potem pa sem zaslišala 2 dolga rafala. Vedela sem, da se je mami nekaj zgodilo. Iz skrivališča je prišel tudi brat. Iskala smo mamo. Ko se je mati v primežu domobranca Skopca približevala gozdu, je zaslutila, kaj ji preti. Hotela je zbežati. Spustila se je v boj. Žena brez roke, s človekom navajenega ubijanja. Posrečilo se mu je, da je mamo odrinil od sebe in jo prerešetal streli iz brzostrelke. Soseda, ki je imela hišo tik nad cesto, je skrita za zaveso opazovala dogajanje na cesti. Po prvem strelu iz brzostrelke se je mati še skušala dvigniti. Po drugem rafalu pa jo je pritisnil k tlom.
Padla je in se zvalila v globel. Tam, kjer je mati padla, je bilo skrito kolo. Domobranec Skops je potegnil kolo iz skrivališča, sedel na kolo in se odpeljal. Midva z bratom sva vedela, da se je mami nekaj hudega. Iskala sva jo po travniku vse okrog. Šele popoldne, ko sva bila že čisto upihana, so naju domačini peljali v globel, kjer je mati z obrazom proti zemlji ležala. Domačini so rekli nama, naj jo prikrižamo na hrbtu. Sklonila sem se k mami in je na hrbet naredila križ. Isto je storil tudi brat. Potem pa sva se sama vrnila v prazno domačijo, v Mežnarijo. Kako sva prespala noč, se nič ne spomnim. Spomnim se pa naslednjega dne. V Ljubljano je že prihajala tako zvana zlata svoboda. Midva z bratom pa smo pokopavala mamo. Bilo je veliko pogrebcev. Na pogrebu pa sem se najbolj zapomnila ženske, ki je zelo glasno rekla svoji sosedi, pa nič nista vekala. Razumete, vekala? Da niste jokali. Nič nista vekala. Sama sva se vrnila nazaj v Mežnarijo. Po noči v sanjah pa sva tako vekala, da sva zbudila sosede. Za naju so se začeli najbolj črni dnevi. Jokala sva, hiša je bila prazna. A smem vprašati, koliko je bil star vaš brat? On je 35, je 36. Eno leto starejši. Eno leto, ja. Kje je bil pa oče? Oče je bil v taborišču. To pridem povedala. No Začeli so se temni časi. Bila žalovala. Pa ne samo to. Postala smo tudi lačna. Sama smo bila v Mežnariji zapuščena. Mamina zapuščina je bila koza. Pasla se je na velikem dvorišču. Da je stala pri miru, ko jo je brat molzil, sem ji nabrala še dodatne zeli, ki jih je imela najrajši. Tu pa moram pripomniti, kozje mleko nama je reševalo življenje. Ob nedeljah popoldne so bile v cerkvi molitve, ki smo jim rekli litanije. Prišle so žene z vseh koncev, tudi iz doline. Med molitvijo so po kolenih drsele okrog oltarja. Med njimi je bila tudi moja teta, dekla Johana. Ko je prihajala v cerkev, sem vedno stekla nasproti. Izpod jope je potegnila velik kos belega kruha. Pa ne samo to. Okrog najinega doma so rasla stara čerešnjeva drevesa. V duplih teh čerešenj so se naselili polhi. Ujela sva polha, A res? ga vdrla in skuhala. Kako ste ga pa ujela? Ujela pa ga nismo najprej je brat segel, pa se mu je polh prijel, tako da je čist krvavo roko potegnil. Ujela pa smo ga tako, ker je bila nasproti hiše zelo mala štalca.
v žlebu, no, kako se bi reklo, v tem strešju, je čepel pavk. Dobila sva preklo, pa smo ga s preklo žoklna in ga tako ujela. Potem ste ga skuhala, sta rekla. Nismo znala peči, kuhati smo pa znala. Tako smo preživela. Vendar smo se čutila pozabljeno, osamljeno. Midva, že kurirčka, mati je dala življenje za svobodo, midva smo pa bila sama. Iz sosednje vasi smo čula veselo rajanje in glas harmonike v pevnu, tako se je vas imenovala. Je bil velik partizanski miting. Taki dogodki so nama še bolj dajali občutek, da smo pozabljena. Pa ni bilo tako. Za naju se začenja novo, bi rekla, poglavje moje zgodbe, nič manj krut. Nekega dne bila sva sama v mižnariji. Nekega dne sva opazila, da iz doline prihaja dolga kolona ljudi. Zdelo se nama je, da je kolona zelo na široko in da se pomika zelo počasi. Že sva v svoji otroški glavi razmišljala, kak praznik je neki, da sva pozabila na procesijo. V takem razmišljanju se je procesija približala. Na najino veliko začudenje pa procesija ni zavila v cerkev, ampak proti najinem domu, proti mežnariji. Veliko dvorišče pred hišo se je napolnilo do zadnjega kotička. Znašla sva se med ženami. Ene so bile še dekleta, zelo mlada. Mojo pozornost pa so pritegnile tiste malo starejše žene. Zdele so se mi zelo lepe. Čeprav je bilo že sredi maja, so bile nekatere še ogrnjene v krznene plašče. Bilo je tudi nekaj starih žena. Te so bile v črnem, imele so nazaj zavezano črno. Črna obleka se jih lasno oprijemala telesa, še čevlji ali copati so bili črni. Žene so posedale po prtljagi, ki so jo prinesle s seboj. Ogledovale so se naju, se nama prijazno nasmihale, božale so kozico. V takem prijetnem druženju sva za nekaj ur pozabila na žalost. Pozno popoldne je pa kot strela z jasnega udarilo, da morava takoj zapustiti dom. Že sva bežala vsak na svojo konc, brat v dolino, kjer so bila kmetje, pa se zaril kako seno ali kak skedenj. Jaz pa k Minki na drugo stran, 100 metrov niže. Okno v Minkini sobici je gledalo na kolovoz pod hišo. Še nekaj moram povedati. Tista noč mi je dolgo ostala v spominu. Bila je tako polna mesečine, da bi lahko bral, so včasih rekli.
In že smo rahlo zadremale, ko najo je prebudil topot težkih čevljev in žvenket orožja. Previdno smo skočile k oknu. Prizor, ki smo uzrle pod kolovozom, je v mene zbudil prav tisto grozo, ko je domobranec odvlekel mamo. Isto grozo sem čutila. Na kolovozu so se počasi premikale sklonjene glav 3 žene v vrsti, ena poleg druge. Roke so imele zvezane z žico. Bile so v samem spodnjem perilu. Za to trojko pa je stopal partizan. Na glavi je imel titovko in uperjeno puško. Žalostni prevod se je počasi odmaknil. Kmalu zatem pa smo iz smrekovega gozda čule 3 strele. Pok, pok, pok. In spet vračanje težkih čevljev. Še vedno smo stale pri oknu, ko je prišla nova trojka. Isto 3 žene v vrsti, zvezane roke z žico v samem spodnjem perilu. Nekaj pa je bilo drugače. Ta trojka se je zdelo, da skoraj stoji na mestu, tako počasi se je premikala. Opazile smo, da ima žena na sredi bele lase. Čez nekaj časa spet 3 strele. Koliko časa smo še, ne vem, kako smo zaspale. Drugi dan sem se vračala domov. Dvorišče je bilo prazno. Nobene žene, nobene prtljage, vrata skednja so bile zapahnjena. Stopila sem v kuhinjo. Tu pa me je zanimivo. Na nekaj opozorilo. Štokarli, tako smo rekli lesenim stolom, niso stali okrog mize, ampak 3 v vrsti pred mizo. Spodaj v konjušnici pa smo opazila velik kolut žice. Prišla je tudi druga kolona. Zdaj smo že vedela, kaj moramo storiti. Že smo bežala vsak na svoj konec. Prišla pa je tudi 3. kolona. Takrat so bile pa razmere malo drugačne. Brat je že bežal. Jaz sem se pa malo zatajila. Ostala sem v kuhinji. Bilo je veliko napetosti. Že prej so prišli ljudje, civili v uniformi. Vsa vrata so bila na stežaj odprta. Ropotalo je od čevljev not ven. Pozno proti večeru padali so razni rezki, ukazi in tako naprej. Skratka, zelo napeto. Proti večeru pa je zgornjo dvorišče so spet začele zasedati temne postave. Potem pa se je nenadoma oglasil grozen krik. Kričanje je bilo vedno močnejše. Med kričanjem so začeli padati prvi streli. Tudi streli so bili vedno močnejši. Počepnila sem pod kuhinjsko okno. Steklo kuhinjskega okna je sulo po meni. Nasproti meni je stala kuhinjska miza. Na mizo so prinesli verjetno svojega ranjenega.
ranjen je bil v trebuh. Kričanje, streljanje se je nadaljevalo, ker so bila pa vsa vrata na stežaj odprta, se je v kuhinjo začel valiti gost dim. Skedenj, poln slame, je zagorel. Prestrašena sem zbežala iz goreče hiše, med streli, kričanjem. 100 metrov niže, pod hišo, pa se je iz sence izluščila postava. K meni se je sklonil partizan. Imel je titok, imel je puško. Rekel mi je tele besede. Punčka, je rekel, ne jokaj, mi vam bomo vse povrnili. Mogoče zato, ker mi je bil glas nekak znan, sem si malo potolažila, nadaljevala pot do Minke. Zdaj pa moram vam povedati. Mogoče boste čudeni, če rečem. Bežala sem iz goreče hiše, pa drugo jutro sem se spet vračala. Vračala sem se pa zato, ker nikoli, pa nikoli ni kdo rekel, Ani, ne hodi, vstani. Tam sem imela vsaj lonček kozjega mleka. Zato sem se vračala, kljub temu, da se je iz Žmarije še vedno kadilo. Smrad se je širil okrog bajte. Ko sem se približala domu, je mojo pozornost zbudilo spodnjo dvorišče. Prvo, kar sem zagledala, veliki dogodki za otroka, ne? Prvo, kar sem zagledala, je bil en velik hrbet, ki je ležal tik pod pogorelim, kaj je že, skednjem. Nisem videla ne rok, sam velik hrbet, zlato rumeno je žarel. Ko sem prišla še bliže, sem pa opazila, da je dvorišče prekrito z neizgorelimi trupli. A veste zakaj? Zakaj? Verjetno so poskakali iz gorečega skednja in so bili med skokom ustreljeni. In tam na zazilnem kolovozu je stal velik voz. Mi smo mu rekli lojtarski voz. Pred vozom pa sta se nasproti stala dva domačina. Eden je bil velik, drug manjši. In so ta neizgorela trupla metala na lojtarski voz. Ker sem jo poznala, sem se jima še bolj približala. Tu, pred tem vozom, pa me je nekaj tako prevzelo, da sem pozabila na vse grozote okrog sebe. Okrog lojtarskega voza so ležale razprte denarnice. Med njimi pa nebroj fotografij. Kaj je to pomenilo za otroka tiste čase, ko nismo ničesar imeli? Edina stvar, ki jo ne vem, kako se je meni v rokah znašla kartonasta škatla. Še danes dobro vem, kaj je bila. Bila je škatla za letne čevlje, rahlo rumenkasta. S to škatlo sem se vrnila nazaj k vozu in od kraja pobrala vse fotografije. Spomnim se, da je bilo na fotografijah navadno po dve osebi, dva človeka. V glavnem pa so bile družine, fotografije polne družin. S posebnim zadovoljstvom sem stisnila
polno škatlo fotografij k sebi in stekla na zgornjo dvorišče, tisti del kjer je bila kuhinja, ni pogorel. Na pragu v kuhinjo pa je stal partizan. Zahteval je, da mu škatlo s fotografijami izročim. Odprl je železna vratca zidanega štedilnika in škatlo potisnil v štedilnik. Tu nekako se je zaključila tudi ta moja otroška, bi rekla, odisijada. Zdaj pa moram povedati še to. Moja mati je bila zadnja žrtev okupatorja. Padla je 8. maja. Njeno ime stoji zapisano na spomeniku, ki stoji sredi vasi Žabnica. Njeno ime stoji med borci, ki so padli za svobodo. Mežnarija, ki je bila nekoč najin dom, še vedno stoji, na pol požgana, že 81 let. Kot pomnik na grozote, ki so se v njej dogajale. Nihče se je ni 81 let dotaknil, še vedno stoji. In oče se je vrnil iz taborišča. Na jeseniški postaji je srečal prav tistega domačina, pred katerega hišo so mu ubili ženo. Hitro ga je vprašal, je rekel: pozdravljen, Tine, kako je, aj doma kaj novega? Tine pa mu je odgovoril: ja, a ne veš, Johano so te ubili. To je pa tudi zaključek te moje zgodbe. Dodala bi še to, da sem pred kratkim prebrala misel: če se zlo ne obsodi, se vrača. Tisti, ki so bili odgovorni za vse poboje ali med vojno, še bolj pa po vojni, bi morali odgovarjati. To se ni zgodilo. Zato Slovenci še vedno stojimo na 2 bregovih, ki se še vedno odmikajo. Toliko. Hvala vam za to zgodbo. Prosim. Ki ste jo podelila. Meni je odleglo, a veste, starost se vrača nazaj. In spomini se mi kar naprej vračajo. Mogoče je dobro, če se malo izpovemo. A bi lahko kaj vi povedali nam mladim, ki nismo imeli te izkušnje, pa živimo v takem svetu, ki bi mogli biti hvaležni vsem ljudem, ki so dali veliko. Da se živijo v svobodni domovini, da jim je dano, da se lahko šolajo, da lahko živijo v miru, pa da so pridni, da se ne zavedajo, kakšno življenje jim je dano, a ne? Ja. Mi smo imeli težko. Ja. A zaključiva? Ja. A bi radi še kaj povedali? Ne. Ker časa imava, kakor želite. Mislim, da sem se povedala. Potem je tako prav, ja. Hvala vam iz srca. Prosim. Upam, da ste se v redu počutila z mano. V redu. Jaz sem se z vami lepo. Res sem vam hvaležen. Ko boste imeli čas, zapeljite se enkrat v Crn grob. Videli boste, kako mežnarija izgleda.
Na pol je požgana, stoji pa še vedno. Bom. Tu pa tam kak pohodnik pokuka v odprte prostore. Bom. Ja. A veste, še nekaj. Grobovi so še vedno tam. Ko pridete v Crn grob z loške strani, najprej opaziš globoko kotanjo. Še? Ja, to nisem vam povedala, da smo, tu so pokopane žene, o katerih sem vam govorila. Pa še nekaj moram vam povedati. Takrat, tisti dan, ko so umrle te žene, so domačini šli na grobišče. Tik ob robu gozda je bilo veliko grobišče, pokrito svežo zemljo. Tu pa tam je kaka veja zelena, težka veja smrekova, ležala na grobu. Stali so pred grobiščem in gledali. Nihče nič ni rekel. Jaz sem bila tudi z njimi. Tudi jaz sem gledala. Na nekem delu grobišča pa sem opazila, da iz groba moli noga. Noga je bila obuta v čevelj, ki smo mu rekli salonar. Ta noga je dolgo burila mojo otroško domišljijo. Zakaj je bila noga zunaj, če je bilo grobišče tako lepo prekrito? Prišli pa so drug dan direktive, da se mora grobišče še dodatno zasuti. Tudi lisice so bile že na delu. Taki kruti dogodki so se mi, take stvari so spremljale moje otroštvo. Ja, to je lahko nek spomin na mamo vašo, ki ste nam ga delili. Prosim. Spomin na vašo mamo, na žensko, ki je nisem poznal, ampak... A kaj več o mami mislite? Ne. Ne, samo hočem povedati, da ta pogovor, ki sva ga midva imela, da je lahko lep opomnik seveda, ampak tudi spomin na vašo mamo. Pogumno žensko. Današnje dne, to, kar ste mi podelili. Tako, ja. Na pogumno žensko. Ja. Posebno osebo in verjetno ste tudi vi taka, kakršna ste, zaradi nje. Ja. Torej, po vojni se je nadaljevalo težko življenje. Nič manj težko skoraj. To je posledice pustilo, težke posledice. Oče se je 7 let potem trudil sam, brez žene. Hodil je v tovarno, skuhal je nama zajtrk, večerjo. 7 let. Potem pa bi skoraj rekla, je omagal, se vdal pijači in življenje je postalo spet ponovno težko. Imate pa lepo družino, vidim, da se je prišlo veliko in... Imam pa lepo družino. Jaz sem doma iz Škofje Loke, živim pa pri Slovenj Gradcu. Mož je pokojen, bil je zobozdravnik.
Moja ta starejša hčerka je zdravnica, specialistka za srčna obolenja. Moj zet je bil dolga leta direktor zdravstvenega doma v Slovenj Gradcu. Doktor medicine dela. Moja ta hčerka je študirala teologijo in je zdaj trenutno na upravi v bolnici Slovenj Gradec. Moja prva vnukinja je prav tako specialist za srčna bolenje. Moj prvi vnuk je gradbeni arhitekt za vodovje. Wow. Ta vnukinja študira medicino v Ljubljani. Wow. Ono študira medicino v Novem Sadu. Moj vnuk Frani se ni rad učil, je pa direktor gradbenega podjetja. Tako je ponavadi. Sej se ne to. To pač povem s ponosom. Saj sem vas želel vprašati, če ste ponosni. Ponosna. Ja. Po možu imam lepo pokojnino. To pokojnino dajem tisti, ko študira v Novem Sadu. Lepo. Že samo vpis stane čez 6 000, potem stanovanje, potem potovanje, tako da je moja blagajna prazna. Vse dan. Imamo pa lepo pustest. Mi to hčerko živimo v Tovaški vasi, ona hčerka živi v Kotlah. So zelo pridni, ne samo zdravniki. Oni v Kotlah imajo doma ovce, imajo kozice, v planino, ki jim je zapustil oče, imajo okrog 20 jelenov. V Svetem Martinu imajo vinograd. Vse to obdelujeta moja hčerka in zet. Moja hčerka je mogoče zadnja od zdravnikov, ki bi rekli, ko je še tipično ljudska. Nihče ji ne reče doktorica, vsak reče Cirila. Pa Cirili sem bil. Tako ji je ime. Lepo. Zdaj se pa počasi spravljajo na penzijo. Ja. Sam zelo težko gre hčerka iz bolnice, ker zdravnikov močno manjka. Vse sem vam povedal. Prav. Hvala za vse, kar ste mi povedali. Da ne bi to hvala zvenelo. Ne, sploh ne. Se mi zdi, da je tudi pomembno. Ne hvala, pohvala, mislim. Ja. Hvala vam za vse iz srca. Ja, trudimo se, vsi se trudimo. Jaz še vedno dopoldne vsaj še primem za kariolo. Res? Pa vrturejam okolico. Wow. Veliko sem delala. Moje življenje je pa tako potekalo. Po gimnaziji težko sem jo delala, v težkih razmerah. Pa vendar sem se vpisala na medicino. Tu sem spoznala moža, pa ni šlo. Rekli smo, eden bo delal, eden študiral. Potem sem zašla v učiteljske vrste. Sem še enkrat v Mariboru delala. Iz maturo, iz pedagogike, metodike. Potem sem pa 10 let učila štajerske pobe. To je bilo pa zame najlepši čas. Res? Ti so bili pohorski fantje. Nič niso znali, računati so pa znali, ker so z lesom kšeftali. Jaz sem jih pa lepo imela in se me še vedno spominjajo. Nekateri so že umrli. Zelo radi, ker sem jih zelo lepo imela. Wow. Tako.
To je pa res čisto vse. Ja, hvala vam, cenim. Upam, da lahko to pustiva Ja, zdaj od zadaj, prosim. da pustiva zadaj kakšne stvari. Ja, Ampak neizmerno sem vam hvaležen, da ste podelili to jaz pa z tudi mano. vam. Res, res. Ja. In upam, da boste se imeli zelo lepo z vašo lepo družino. Hvala Še lepa. naprej.